Blaž, Nina, kako ste? V redu? Odlično. Super, Nina, sprejeli si... Vrhunski začetek treninga. Sprejeli si izziv, da se boš kot znana Slovenka pomerila s Filipom in Blažem, tako da imaš 50 evrov pri sebi. Vse prišti manj. A ti pa kar tak, dnar za pasem. Kega imate pa vidva? Med joškami. Fanta. Sprejemaš izziv? Sprejemam izziv. Okay. Mene se kar malo smiliš, veš? V vsakem primeru mislim, da bo fajn. Če zmagam, ampak še boljš bo, če zgubim. Evo, Fanta. Roke. Imamo to. Roki se. Gremo na Soča, ne? Tri, štiri. Soča! Bova tukaj stala na centru. Čaki. Z eno nogo. Aha, zelo z eno? Z eno, ja. A ja? Ne, se ne za začetek na obeh, da se navadi. To viš, Blaž. Zdaj še žogo ne si podajam. Ja. Čakaj, jaz moram znajeti najprej tale. Okay, notranji mir. Da žogi. Ajde, da vidimo to. Ajde, da vidimo tvoj notranji mir. Fanke, se zgleda tako simpel, sploh če zgledaš skrača. Čakaj. Ampak te stvari dansko niso to, zato ker loviš na oteže, podasi žogo, pas, da ti ne pade na glavo, ampak ni zelo fajno. Drži se vse, tako da bo preživela na tole, kako zaenkrat kaže. Obljubeš? Ja, ne. Mislim, da so eni izmed prvih nalog zanimajo obarvanje, predvsem tako, da more delati z nogicami in loviti ravnotežje oziroma ga držati predvsem v trebušnih mišicah. Ampak takole podajati si 5-kilogramsko medicinko, je pa kar izziv. Nina, prvo je hoditi po njem, da greš malenkost naprej pa malenkost nazaj. Vsi si zagotovo že kdaj hodila po sodi, ne? Ja, mi na Štajerskem vsi hodimo po sodi. Kaj še rodolenci? Res je zabavno, ker to vse skup zgleda dosti enostavno, ampak v bistvu res ni. Bra, bra, bra. O, kjer rajder, bra. Malenkost pokrči noge še, da si bolj dopreže, tako. Tja, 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 tja. To. Kontra. Kjer je ninja. Ko kung fu panda si. Kaj pa je tole? Jaz spet Nina nič ne dela, ne? Filip. Ne, se reči obrne. Ja, ne, ti ja. Kaj nič ne dela, ma veš, kako se mi... kako se mi noge tresajo. A te kaj strah višine? S tabo ni me strah višine. Da pa tak. Da pa tak. Filip, leži se na tla. Tak. Oh, spet jaz. Stopi korak pa pol nazaj, tako. Idi v položaj za skleco. V istem trenutku, ko bo Filip pokrčil roke, moraš ti stegniti. Stegn. To. Malenkost rit notri obrn. Malenkost rit notri obrne. To. Viš, se nekdo me razume. Ajde, stisni. To, sad ne skapasti. Ko greš dol, roke daj pred sebe in narediš skleco. Ne boš padla na nos. Drž. In gre gor. 3, 4, hop. To, vidiš. Viš, da gre. Veš, kak je? Če ne peče, ne delaš pravilno, tak da. A peče? Peče. Pol delaš pravilno. Zdaj pa, da ne bo delali samo za zadnje stegenske mišice, še moramo za sprednje. Tako. Spet potiskaš boke naprej, ramena nazaj. Tako. In gremo en tak limbo. Pa lahko dihaš, to izre. Ne nazaj, to ne šteje. Oh, dost imam tega. Še malo, zdaj gremo na najbolj zabavne stvari. Zdaj boš končno lahko ne plezala po Filipa, ampak dvigovala Filipa. Kako se zmenila? Jaz že padam stran od tebe. Okay. Nikam ne boste padla, samo jaz držim. Nikam. Nikam, čuj.
Sredi? Mhm. Tri? Štiri. Greš gor. Zdaj se pa kar stanj se, kar stanj, stegni kolena. Tako. Simpel, ne? Prijemi Filipa pod kolena. Čak, pod, kam? Pod kolena, tu ga drži. Kje pa so kolena? Tako. Misliš, da vem? Tako. Noro, a ste videli, kao vse ženske zmoremo, da se tipe prenaša. Gora. To je dobro, res. Pazi to, nova baza imam. Ej, hvala baš, ne posti me, čau. Ping. Jaz prav ne morem verjeti, da je Nina držala in Filipa na ramah in mene na stegnih, tako da. Tako da ja, no, če to preživela, bo vse, tako da zagotovo živa najboljš, najlepš in se sam dobro piše. Nina, vtisi, kako je bilo, kako je šlo? Ja, meni je v bistvu tle ful fajn, zato ker so res ne take vaje, ko v bistvu jih drugače načeloma ne delam. Si pozorna na to, kaj počneš s svojim telesom? Ne sem to, no, da sem pač športno aktivna, ampak tudi kaj dam vase in tako. No. Ne vem, meni se zdi, da je to ful pomembno, tudi jaz samo na sebi to opazim. Jaz se pač res trudim, da vsak dan je tako športno aktiven in da nekaj naredim zase. Pa lepo daje tudi naprej, tako da upam, da bomo s današnjim treningom res in tak majhen delček prispevali nekaj lepega v mozaik. Hvala ti za čas, hvala ti za energijo. Super punce. Veseljem, hvala tebi. Jej!